se pripravljamo se na pohod, delimo listke, vriskamo, pojemo, super je, malo sneži, top! Imamo tukaj le zelo gnečo, moram reči, da izgleda, kot da imamo referendum, taka miza je. Imamo pa obliko korupcije, koliko se podkupuje, ne, za Windstopper. To je prva oblika. Več ko daš, večje možnosti so, da dobiš. Gremo na glavo. Ajmo ženski, migaj! Vrni, hvala je liko Urija! Dobro je pravo za Prilija! Antena Štajerska.